prava z več zaključki, ki vam jih bomo predstavili delno danes in tudi v prihodnjih dneh. Med perečimi temi včerajšnje razprave je bil nadzor nad izvajanjem karantenskih odločb in bolj učinkovito delovanje zdravstvenega inšpektorata. Že v nedeljo je inšpektorat dokazal, da nadzor zmore, če so in ko so karantenske odločbe uročene. Drugačne prioritete mu bodo omogočile, da bo odslej opravljal tudi do 500 nadzorov izvajanja karantenskih odločb dnevno. Spodbudno je, da tudi drugi ministri ponujajo kadrovsko pomoč svojih inšpektorjev za učinkovit nadzor nad izvajanjem drugih ukrepov. Vlada je včeraj tudi dosegla dogovor, da bo prioritetno urejala pravno podlago za zaščito najbolj ogroženih delov prebivalstva. Domove za starejše in druge socialno-varstvene zavode, med njimi tudi zapore, bo na podlagi zakona o nalezljivih boleznih na predlog ministra za zdravje razglasila za ogrožena območja. Naj pa pri tem dodam, da po mojem razumevanju ogrožena območja niso le socialno-varstveni zavodi, pač pa tudi vse bolnišnice in to ne le tiste za COVID-19 in tudi vsi zdravstveni domovi, še zlasti pa vse urgence v takih domovih. Na drugi strani se je vlada poenotila, da se moramo pripraviti tudi na veliko večji obseg bolezni. Vlada načrtuje močno povečanje laboratorijskih kapacitet za testiranje okužb z novim koronavirusom, s čimer bo država jeseni lahko dnevno obravnavala veliko več kot trenutnih največ 1500 testov v enem dnevu. Epidemiološka situacija v naši državi se slabša, morda bi lahko rekli tudi zaostruje. Danes ponovno beležimo čez 20 okuženih. Za včerajšnji dan imamo podatek, da je bilo ugotovljenih 23 novih okužb s COVID-19. Povedati moramo, da to žal pomeni, da ena nova okužena oseba okuži še vedno več kot dve drugi osebi. S tem Slovenija dosega številke, za katere pred 2 tednoma nismo verjeli, da bi jih lahko kadarkoli dosegali. S tem Slovenija postopoma prehaja v fazo držav, kjer je 14-dnevno povprečje okuženih na 100 tisoč prebivalcev, tam okrog 10. Zato je z nami dr. Mario Fafangel, predstojnik Centra za nalezljive bolezni Nacionalnega inštituta za javno zdravje, ki bo osvetlil epidemiološko sliko v Sloveniji ter na Zahodnem Balkanu. Dr. Fafangel, prosim, mikrofon je vaš. Lepo pozdravljeni. Hvala za priložnost, da sem danes ponovno z vami, da predstavim epidemiološko sliko v Sloveniji in da vidimo, kaj lahko naredimo z ukrepi. Epidemiološka slika po svetu, če začnemo, je v resnici se ni nikoli umirila. 11 milijonov primerov celokupno, kar pomeni, da v samih 6 dneh je šlo na svetu število primerov iz 10 milijonov na 11 milijonov. To pomeni, da imamo na dan trenutno približno 200 tisoč primerov COVID-a v svetu. V Evropi smo presegli mejo milijona in pol primerov, v Sloveniji je ta številka sedaj 1739. To je epidemiološka krivulja sveta. Kakor vidimo, ni nobenega trenda v upadanju. Trend je v narastu. Večina primerov je na račun Amerik in še enkrat pomeni 200 tisoč primerov na dan, pomeni epidemiološka situacija, ki je v svetu še vedno zelo resna. Evropa, kakor ste že večkrat videli v teh prezentacijah, trend v upadanju in potem neko stabilno stanje števila primerov nekje tam pod 10 tisoč na dan. Ampak kaj se dogaja? Če pogledamo detaljno posamične države EU in EEA, vidimo, da se ta številka, ta trend je v porastu v številnih državah, tudi v Sloveniji. Če gremo naprej, imamo tukaj prikazano 14-dnevno kumulativno incidenco na 100 tisoč po svetu. Tisti limit, nekaj mi v Sloveniji smo postavili za druge države, ko ocenjujejo, da tveganje je primerljivo našemu na 10. Vidimo še vedno resno stanje v Amerikah, vidimo situacijo v Evropi, manjše, ampak še vedno pobarvana v svetlo rumeno, kar pomeni, da je ta številka pod 20. Situacija na Balkanu je pa takšna, je pa resna in se številke, trendi so še vedno v porastu. Hrvaška ima 14-dnevno kumulativno incidenco pri nekaj čez 20, skoraj dvakrat tisto, kar je v Sloveniji. Druge države Balkana dosegajo, Severna Makedonija dosega praktično 100
100 primerov na 14-dnevne kumulativne incidence na 100 tisoč, druge države okoli 50 in 60. Skratka, epidemiološka slika na Balkanu je resna. Trend evropski, ta graf samo da vam pokažem, kako trend v tako v Sloveniji, kot v drugih državah in v povprečju v Evropi je v porastu. Številke segajo do prejšnjega tedna, niso posodobljene na danes, o današnji posedevitvi vam bom povedal, ampak še vedno trend je v porastu. Si bom pomagal slajdi tukaj, ker je ekran nekoliko daleč. Ampak številke v Sloveniji še vedno testiramo zelo veliko in kapacitete, kot je rekel gospod Kacin, se bojo še povišale. Testiramo približno včeraj smo testirali 1300 primerov, celokupno je bilo 109 tisoč testov, številka primerov v Sloveniji je 1700, smo rekli, v včerajšnjem dnem je bilo 23 novih primerov. Če gremo naprej, je to epidemiološka krivulja za Slovenijo. Trend je v porastu, zelo pomembno bo slediti v naslednjih dneh, kako bojo te številke. Če bomo uspeli z ukrepi jih držati stabilne na te številki 15-20, pomeni, da smo uspešni. Kaj je vedno težava COVID-a? Težava COVID-a je, da vsi ukrepi, ki jih naredimo danes, vidimo njihov rezultat čez 14 dni. Kar pomeni, da je zelo težko držati mirne živce in ne dodajati ukrepe na ukrepe. Ampak trenutno stanje pa mora biti vedno takšno, vedno moramo ravnati zaščitno. Ne smemo zamuditi priložnost, da zaščitimo našo populacijo. Trend je v porastu, je pa manj strma krivulja, kot smo jo videli v začetku marca. To je pomembno. Vidimo, da številke vseeno še vedno nihamo. Vidimo, da smo vzpostavili veliko ukrepov, maske, strožje kontrole na mejah, kontrole nad karantenami. Rezultat tega bomo videli v naslednjih dneh in tednih. Pomembno pa je, in tukaj ne bo ukrepa, katero država ali epidemiologi bomo lahko pomagali, je da najpomembnejši so tisti ukrepi, ki lahko naredi vsak od nas, ki lahko naredimo kot skupnost. To pomeni, da vsak od nas deluje samozaščitno, vsak od nas deluje, kot da je okužen in na ta način ravna. To pomeni, da onemogoči širjenje virusa. In kako onemogočimo širjenje virusa? Z fizično distanco, s tem, da če smo bolni, ostanemo doma, s tem, da upoštevamo higieno kašlja, higieno rok. To so tisti najbolj pomembni dejavniki, ki nam bo omogoči, da kot skupnost držimo te številke na tej ravni in skušamo obvladovati epidemijo brez potrebe po bolj strogih ukrepih. To so pa podatki glede tedenskega števila primerov od 29.6. do 5.7. Imeli smo 132 primerov, razdelani so po državi vnosa. Od 25 primerov je bilo importiranih, 8 je bilo importiranih iz Hrvaške, 7 iz Bosne in Hercegovine, 4 iz Srbije, 2 iz Kosova, 1 iz Kazahstana in 3 iz Črne Gore. 12 primerov je bilo povezanih z importiranimi primeri, to pomeni, da se je potem bolezen širila lokalno. 27 primerov je bilo pa povezanih z lokalnim virom okužbe. Iz grafa vidite, da dejansko iz večine importiranih primerov prihajamo v obdobje, kjer je prenos tudi znotraj naše države. In tukaj le moramo ukrepati na način, da te prenose in da bojo te verige prenosov čim krajše. Tukaj imamo importiranje glede virov. Kur še vedno na prvem mestu glede importiranih virov sta Bosna in Hercegovina in Srbija. Zatem potem v zadnjem tednu pa imela Hrvaška 8 importiranih primerov. Še naprej, aktivni primeri v državi se seveda višajo, s tem, ko se nam višajo primeri. Trenutna ocena aktivnih primerov v državi je približno čez 150. Čez 150 v naslednjem grafu bomo videli detaljno številko. 673 predlogov za karanteno je bilo danih od 23.6. do 6.7. Kaj to pomeni? To je delo epidemiološke stroke v iskanju kontaktov. To so tisti kontakti, ki so najbolj tvegani. V epidemiološkem poizvedovanju smo jih identificirali in za njih predlagali karanteno. Še 604 oseb je trenutno v karanteni in 33 oseb, za katere so bili identificirani kot visoko tvegani in so imeli karanteno, opredeljeno strani epidemiologov, so zbolele. Ta številka je zelo pomembna. To so 33 primerov, ki niso generirali nobenega dodatnega primera, zato ker so bili identificirani predhodno in so bili že v karanteni še preden bili zboleli. Torej bili so v stiku s primerom COVID-a, so bili identificirani, so ostali doma, niso generirali nove primere, ko so zboleli, ni bilo dodatnih verig prenosa, ni bilo daljšanja veriga prenosa.
Število predlogov za karanteno. Delo epidemiološko se viša in viša iz dneva v dan. To so po tednih, v 23. tednu smo imeli približno 100 takih kontaktov, za katere smo predlagali karanteno, 27. teden, torej prejšnji teden, 315. Kaj nam to pove? Da ne samo število primerov raste, ampak koliko tveganih kontaktov ima vsak primer tudi raste. In tukaj je tisti poziv. Ni samo številka, ki je težka za obvladovanje izbruha, ampak tudi koliko tveganih kontaktov ima vsak od nas. In tle moramo delati na tem kot skupnost, da je teh tveganih kontaktov čim manj. Torej velika združevanja brez upoštevanja preventivnih ukrepov predstavljajo veliko tveganje. Zdaj pa naš slajd. Dokaj nas je vse to pripeljalo? Pripeljalo je, da je Slovenija porumenela. Da naša 14-dnevna kumulativna incidenca je 9,85. Če zaokrožimo, smo na desetki. Če počakamo jutri, bomo na desetki verjetno. To pomeni, da smo dosegli tisti nivo, na katerem smo ga uporabljali za druge države, da rečemo, da niso več varne. Kaj to pomeni? Najbolj pomembno vprašanje. Kaj to pomeni za naše meje? Kaj to pomeni znotraj države? Ta številka je opozorilo. Je opozorilo, da zdaj moramo narediti vse, da to krivuljo ustavimo, ta trend poraščanja ustavimo, stabiliziramo in po možnosti spet vrnemo navzdol. Kaj pomeni pri ocenjevanju drugih držav? Iz epidemiološkega vidika je smotrno držati naš kriterij še vedno zelo strog. Držati ga še vedno na 10, zato ker si ne želimo zvišati tveganja za vnos novih primerov v državi. Tako da trenutno bomo na NIJZ-ju ocenjevali še vedno tuje države na tem strogem nivoju 10. In bomo opazovali, kaj se dogaja pri nas. Če bojo naši primeri stabilni, je eno. Če bojo naši primeri še vedno rasli, bojo pa ukrepi drugačni. Če bomo videli, da s takšno številko, nekako više kot 10 na 100 tisoč, ampak uspemo obvladovati epidemijo, v tistem trenutku bomo mogoče pomislili, da bomo lahko ta višji kriterij uporabili tudi za tuje države. Ampak trenutno ni še čas za to. Še nekaj. Nazaj. Ta številka je seveda, to je število primerov, ampak število primerov ni vse. Pomembno je, kakor sem rekel, koliko kontaktov ima vsak primer. Še en primer. En primer epidemiološkega poizvedovanja, ki je bilo narejeno v prejšnjih dneh strani terenskih kolegov, epidemiologov in njihovih sodelavcev, ki delajo neprekinjeno od januarja naprej. En sam primer je epidemiologinja, njihovi sodelavci smo identificirali 70 tveganih kontaktov. Torej, če en sam primer v parih dneh preden postaje simptomatičen, uspe narediti 70 tveganih kontaktov, imamo problem. Imamo problem zato, ker čeprav so številke majhne, je to breme na epidemiološko službo veliko. In večje, ko je število kontaktov, večje so verjetnosti, da se kakšen kontakt ne zgodi. Probajte se vi pomisliti, če uspete epidemiologu povedati vseh 70 kontaktov, s katerimi ste bili v stik, da jih lahko obvestimo in da lahko s tem omejimo širjenje. Težko je. To pomeni, da prioritetno, kaj lahko naredimo na podlagi te številke, bom poudaril še enkrat, so naši ukrepi. Fizična distanca, to, da se izogibamo z zaprtim prostorom, kjer je veliko število ljudi, to, da imamo čim manjše število kontaktov, da se matramo, kakor da bi lahko zboleli iz dneva v dan, ker ko zbolimo, želimo, da je teh kontaktov čim manj. To lahko naredimo. Po drugi strani, kaj je pomembno? Po drugi strani je pomembna ukrepitev epidemiološke stroke. Še vedno je naša ekipa takršna, kakršna je bila na začetku izbruha, in še vedno naše kapacitete so kakršne so bile prej, čeprav smo bolje organizirani. Kaj pomeni? Ta številka 10, ki smo jo postavili kot limit, ne izhaja samo, ni padla iz drevesa, izhaja iz naših kapacitet. 10 na 100 tisoč v 14 dneh za Slovenijo pomeni približno 15 primerov na dan. In 15 primerov na dan je tista številka, ki jih trenutnimi kapacitetami epidemiologi dobro obvladujemo. Dobro vemo, da lahko identificiramo vse kontakte, če teh kontaktov ni ogromno. Ne. V tem primeru, pa smo prišli na ta limit in ga presegamo, so te kapacitete pod pritiskom. In tukaj so možnosti samo to, da so splošni ukrepi bolj upoštevani, da teh primerov čim manj, da se povišajo naše kapacitete kot epidemiološka stroka. In, ker v zadnjih dneh sem opazil tudi v medijih, je bilo veliko govora o temu, lahko pomislimo, da se poslužimo novih tehnologij, ki nam bi lahko pomagali pri identifikaciji teh kontaktov in pri iskanju teh kontaktov. Tukaj le govorimo o spletnih aplikacijah, ki so lahko v pomoč,
Naslednji slide. Tukaj govorim o tako imenovani aplikaciji za iskanje in opozarjanje teh kontaktov. To niso aplikacije za sledenje. Jaz bi tukaj rad podal samo mnenje na epidemiologov in mnenje naše stroke, kaj vidimo kot doprinos take rešitve pri obvladovanju izbruha. Kakor sem rekel, iskanje kontaktov je precej analogna zadeva v današnjem dnevu. Epidemiolog se pogovori s kontaktom, ta pove, s kom je bil v stiku, pred še dva dni pred simptomom in mi te kontakte potem lahko obvestimo in svetujemo, kako naj ukrepajo, da se virus ne bo širil naprej. Analogne zadeve so seveda pogojene na spomin, na ta pogovor, kako se bo oseba spomnila, s kom je bila v stiku. Lažje se spomneš, če si bil v stiku s tvojimi znanci, težje se spomneš, če si bil mogoče v stiku z osebo samo za krajši čas, ampak jo ne poznaš, kako jo bomo obvestili. Tukaj lahko pride v poštev aplikacija, ki nam ravno pomaga iskati te kontakte. Aplikacija pa, da ima smisel iz epidemiološkega vidika, mora biti na telefonih večine populacije. Mora biti prostovoljna aplikacija, ki se jo ljudje dajo gor še preden zbolijo. To je najbolj pomembno. Da aplikacija lahko pomaga, ker bo samo pomagala epidemiološkemu delu, ga ne bo nikoli nadomestila epidemiološko delo, mora biti nameščena na naše telefone še preden zbolimo. Ker torej v trenutku, ko bomo zboleli, če se bomo odločili, da vtipkamo v aplikacijo, da smo zboleli, samo tako bojo te naši predhodni kontakti obveščeni. In to je vse, kar si želimo, da bojo obveščeni, kako lahko ravnajo samozaščitno, da zaščitijo sebe in da zaščitijo ostale. To pomeni, da iz vidika tega mora biti aplikacija, ki je zgrajena na zaupanje, mora biti za aplikacija, ki je prostovoljna in mora biti aplikacija, ki je transparentna, da vsak lahko pogleda, da ta aplikacija dela točno to, kar vam povemo. In samo na takšen način, na način zaupanja, lahko nam bo to v pomoč in smisel vsega tega je pa vedno isti, da z ukrepi aplikacija, čim manj kontaktov, bolno stajanje doma in vse masko v zaprtem prostoru, kaj dosežemo? Dosežemo to, da držimo te številke stabilne, da uspemo obvladovati epidemijo brez potrebe po drastičnih ukrepih, kakor je, da zapremo državo oziroma lockdown. Zdaj pa samo še posodobitev situacije v zadnjih 24 urah v Sloveniji, epidemiološkega stanja. Imeli smo, kot je rekel gospod Kacin, 23 pozitivnih primerov, 1325 testiranih oseb, dva primera na Goriškem, eden je še v regiji Gorica, eden je še v epidemiološki preiskavi, eden je v klastru podjetja, enega podjetja, torej ni bilo novih primerov vezanih z DSO v včerajšnjem dnem. V Kopru imamo 4 primere, eden je oskrbovanec doma na Krasu, enota Postojna, to je manjši dom, kjer je 11 oskrbovancev, odkud zadeve potekajo po usklajeni poti. Trije so še v epidemiološki preiskavi. V regiji Ljubljana je bilo 9 primerov, dva sta bila importirana iz Hrvaške, eden je bil lokalni prenos v enem klastru v podjetju v Ljubljana, 6 je še v epidemiološki preiskavi. V Mariborski regiji je bilo 6 primerov, eden v znanem klastru zdravstvenega doma Maribor, en lokalni prenos, 4 so še v epidemiološki preiskavi, kar je pa pomenilo povedati, da od teh 4 v epidemiološki preiskavi, 3 so bili že v karanteni. Kar pomeni, da so bili že strani epidemiološke stroke identificirali, kar pomeni, da iz teh 3 ne pričakujemo nobenega nadaljnega širjenja virusa. Naravno sta pa še 2 primera v epidemiološki preiskavi. In to je dokler glede epidemiološkega stanja v Sloveniji. Hvala lepa. Dr. Fangl, najlepša hvala za vašo predstavitev. Seveda boste imeli možnost še posredovati kakšne dodatne odgovore na vprašanja, ki bodo sledila. Zdaj pa bi besedo predali doktorju medicine Alešu Rozmanu. Val epidemije COVID-19 nam je že marca in aprila pokazal, da moramo kot družba zaščititi najrevnejše skupine prebivalstva, ter aktivno preprečevati vdor okužb v domove starejših občanov in socialno-varstvene zavode. Tudi na zapore ne smemo pozabiti, to zdaj ponavljamo prvič na vsakič, v vsake priložnosti. Na osnovi izkušenj iz letošnje pomladi je potrebno, da se socialno-varstveni zavodi posebej pripravijo na drugi val oziroma na daljni razvoj dogodkov. V začetku smo povedali, da bodo to razglašeni kot ogrožena območja. Zato je danes z nami tudi dr. Aleš Rozman, direktor klinike Golnik
in hkrati član posvetovalne vladne skupine za področje zdravstva med epidemijo koronavirusa. Dr. Rozman, prosim še za vašo predstavitev. Potem pa bomo v nadaljevanju imeli priložnost tudi za zastavljanje vprašanj. Dobar dan in hvala lepa. Moj namen, zakaj sem tukaj, je predstaviti še enkrat pravzaprav načine in ukrepe, kako zaščititi najranljivejše skupine prebivalstva v tej poslabšujoči se epidemiološki situaciji. Med populacijo pravzaprav je nekje zaokrožil lažen občutek, da je virus oslabel, ker v zadnjem času vidimo, da pravzaprav smrtnost in število hospitalizacij v bolnišnici in pa na intenzivne oddelke ni tako visoka kot v prvem valu. Ta občutek še enkrat podarim je valil, ker trenutno oboleva pri nas mlajša populacija, tista, ki je bolj aktivna, ki bolj potuje in pravzaprav nima te dejavnike kot tveganja za resen potek, za hujši potek bolezni. Vendar se to lahko čez noč spremeni, ko bo dovolj teh ljudi v populaciji bolanih, potem bo pač koronavirus zašel tudi med starejše, med tiste, ki se zdravijo zaradi karcinoma in so imunsko kompromitirani na kakršen koli drug način in pa tudi v domove za ostarele in pa v bolnišnice. Takrat pa pravzaprav se bodo povišile hospitalizacije in pa tudi smrti. To lepo vidimo na Zahodnem Balkanu, tako da se je zadnji val razširil tudi k nam, se pravi nekje Makedonija, Srbija ste 3 do 4 tedne pred nami in če mi pravzaprav ne ukrenemo ničesar, nič se lahko to čez 3 do 4 tedne zgodi tudi pri nas, kar vidimo po televiziji, da je pri njih. Se pravi, kako zaščitimo najranljivejše skupine prebivalstva? Bom šel kar konkretno bolnišnice, domove za ostarele in tako dalje. V te inštitucije lahko pride okužba na 3 načine. Prvič, da jo tja zanese osebje, ki pride okuženo z nekega dopusta oziroma odkodarkoli. Drug način je, da ga prinesejo obiskovalci, odkodarkoli pač se nalezejo in prinesejo to sabo. In na tretji način, da tisti oskrbovalci, pravzaprav stanovalci domov, ki so mobilni in grejo ven iz teh domov na obiske, na kavo in tako naprej, na teh obiskih oziroma na teh izhodih dobijo okužbo in jo prinesejo nazaj v institucijo. Te institucije, kjer so zbrane večje skupine, večje števila ranljivih ljudi, pravzaprav so še posebej ranljiva. Tudi ljudje doma, naši starši, stari starši na domu so ranljivi, ampak tam živimo po hišah, po stanovanjih, po 2, 3, se pravi, te stvari niso tako na očeh, kot če zaide ta okužba v neko populacijo. Zato tukaj moramo apelirati na vse te mlajše, ki so zaposleni in delajo, obiskujejo in kakorkoli prihajajo v stik s to ranljivo populacijo, da so še posebej previdni. V zadnjih tednih pogosto vidimo tudi žal neodgovorno obnašanje mladih, ki pravzaprav ne upoštevajo vseh teh ukrepov, ki jih že non-stop naštevamo, imenujemo in se pravzaprav že mi vrtijo, že po noč, ko spim, med sanjami tudi. In pravzaprav ima nek občutek, ko bom zbolel, oziroma če bom zbolel, bom postal doma. Ali pa pravzaprav nekako bo že šlo to mimo mene. Ampak tudi doma ima on starše, svoje stare starše. Potem imajo njegovi prijatelji, morda starše, ki hodijo na kemoterapijo in podobno. In na ta način ga prikrajšajo za zdravljenje in pač izpostavijo tudi smrti potencijalne zaradi tega koronavirusa. Naša dolžnost je pravzaprav, da poskrbimo za naše ranljive, ne da se brigamo samo zase, po domače povedano. Zdaj smo že opazili pred nekaj dnevi, da prvi dom ostarelih pravzaprav maže, je že okužen na Vipavskem in tukaj bi pravzaprav ponovil stvari, neke dobre prakse, ki smo jih že spoznali v prvem valu, kako obvladovati okužbo v takih inštitucijah. Prvo in najpomembnejše, kot sem že omenil, je, da ta okužba ne pride v sam dom, da ohranimo visoko stopno budnosti, da opazimo morda rahel prehlad pri katerim mlajšim od zaposlenih oziroma tudi pri kom od stanovalcev tam, hitro reagiramo, hitro testiramo in ugotovimo, da imamo, če imamo opravka s COVID-om oziroma če nimamo opravka s COVID-om. Potem ves čas je bila tudi ideja, da prve primere evakuiramo iz tega doma v prvih 24-48 urah, tako da domu damo čas, da se pripravi, da aktivira svoj načrt za primer epidemije, da se upokliče morda dodatne ljudi, da se odredi karantene, da se vzpostavi rdečo cono, sivo cono in tako dalje in da se izvede obsežno testiranje po domu. V naslednji fazi pravzaprav bolnišnice odhajajo bolniki, ki rabijo bolnišnico, to smo včas poudarjali. Tisti, ki rabijo kisik oziroma napredno paliativo, ki jo ne moremo zagotoviti v domu in pa tisti, ki imajo pač resne znake bolezni. Večina stanovalcev v teh inštitucij, to je 3/4 teh resnih znakov bolezni ne bo imela in bo pravzaprav počakala do ozdravitve na svojem domu, tam, kjer stanujejo.
Je pa izrednega pomena, da imamo sodelovanje na vseh nivojih, da se te cone, karantene in tako naprej po domov pravilno spostavimo. Če imamo pravilen lockdown, neke take inštitucije, predvidevamo, da se taka okužba do konca, taka epidemija, mini epidemija do konca lahko izteče v 3 do 4 tednih in potem ta dom normalno zaživi. Če tukaj ni sodelovanja komplijance in pravzaprav ni pravilnega ukrepanja, potem lahko gledamo te mučne zgodbe, ki smo jih že imeli v nekaterih od teh domov v sami preteklosti. Omenil sem že pred meseci našo novo realnost, na katero se bomo mogli pripraviti v naslednjih letih. Zdravilo zaenkrat efektivno še ni na vidiku, o cepivu čakamo, da izvemo morda neke spodbudne novice, ampak sigurno še ne bo v nekaj mesecih tukaj in moramo se pripraviti, upoštevati zares ta pravila obnašanja, higieno, maske in tako naprej. V 80-ih letih smo imeli epidemijo HIV-a, naučili smo se nositi kondome, danes imamo koronavirus, naučiti se moramo nositi maske, povsem analogno. Prej, ko bomo to prišlo v zavest, prej bo pravzaprav, bomo imeli manj težav z vsem skupaj. Morda zgolj toliko, če bo potem kasneje še kakšno vprašanje, zaenkrat hvala lepa. Najlepša hvala, dr. Aleš Rozman. Preden odprem auditorij za vaša vprašanja, naj posebej opozorim in ponovim, kar je povedal že dr. Mario Fafangel, da so razmere na Zahodnem Balkanu slabe, da se nezadržno slabšajo. Med opaznimi novicami, ki vznemirjajo, je tudi dejstvo, da sosednja Hrvaška še vedno ne izvaja nekaterih ukrepov, o katerih smo se že dogovarjali, kar smo pričakovali, kar je obljubila, še vedno so odprti nekateri nočni lokali, diskoteke, torej žuri se dogajajo še naprej in to je seveda potencialno izjemno nevarno žarišče. Na drugi strani je pa res, da oni v svoje ozemlje spuščajo tudi državljane nekaterih držav, ki imajo zelo slabo sliko, razumemo, da imajo oni tudi veliko diasporo in so zato nekatere države, ki bi sicer ne bile sploh na tem spisku, vendarle dobrodošle, celo državljani države, ki ima najslabšo sliko tukaj v Evropi, imajo možnost vstopa na Hrvaško in to je zagotovo zaskrbljujoče. Zato ne morem drugače, kot da te priložnosti pozovem vse Slovence in Slovenke, ki se nameravajo odpraviti na Hrvaško, naj ponovno dobro premislijo o nujnosti svojega potovanja, predvsem pa o lokaciji, na katero se odpravljajo. Če pa se to vrstnemu potovanju ne morete izogniti, se tam vsekakor še bolj kot doslej izogibajte krajem s povečanim številom ljudi, množičnim zbiranjem, zaprtim lokalom in zlasti in predvsem nočnim klubom. O povratku v Slovenijo samo iniciativno sprejmite preventivne ukrepe. Izogibajte se obiskom starejših, zlasti obiskom domovih za starejše občane ter drugih socialnih zavodov, tudi če bodo takrat še odprti. Zmanjšajte svoje stike z okolico in pozorno opazujte svoje zdravstveno stanje. V službo hodite samo, če ste popolnoma zdravi. Bodite odgovorni do sebe in do vseh drugih, kot je povedal dr. Rozman. Sedaj pa smo vsi trije na voljo za vaša morebitna vprašanja. Vsakdo, ki bo spraševal, naj prosim pove, komu zastavlja vprašanje. Nina Knauz, dnevnik, najprej za gospoda Kacina. Bo morda tudi Slovenija zamejila nočno življenje? In pa še, kdaj se bo Hrvaška umestila na rdeči seznam? Verjetno tukaj ne štejejo samo številke, glede na te skrb zbujajoče podatke, ki ste jih omenili. Potem pa še za oba zdravstvena strokovnjaka. Kaj se spremeni z uvedbo ogroženih območij? Že zdaj bilo mogoče namreč zapreti domove starejših občanov. Kakšne bodo jeseni kapacitete za testiranje in kakšna bodo merila za testiranje? Boste morda v domovih starejših, pri teh poklicnih skupinah, ki delajo z najbolj ranljivimi skupinami, testirali tudi preventivno, ker se včasih bolezen širi še preden človek pokaže simptome? Včeraj je vlada ob pomoči zdravstvenih in drugih strokovnjakov civilne zaščite, policije, inšpektoratov, razpravljala tudi o tej možnosti, da se skrajša obratovalni čas lokalov. Zaenkrat smo se dogovorili predvsem, da se okrepi inšpekcijski nadzor nad delovanjem teh lokalov,
Preventiva je zagotovo boljša kot kurativa, zato sem že prej uvodoma omenil, da sem bil posebej vesel, ker so nekateri ministri samoinicijativno ponudili sodelovanje njihovih inšpekcijskih organov, da zgostijo. Bolj pogosto obiskujejo lokale in preventivno ukrepajo, ukolikor pa bi ugotovili, da je to slabo, pa bi seveda sprejeli tudi ukrep skrajšanja obratovalnega časa. Ampak poletje je, dan je še dolg, praksa pač govori o tem, če se lokal zapre, potem grejo pa na svoj private party, ne? In tam je pa seveda gostota še večja, namesto da bi bili vsaj za mizo, kjer je dober meter oddaljenosti, pa gredo na svoje druženje, kjer se stvar še bolj poveča. Skratka, razprava o tem poteka. Kar nekaj časa smo včeraj porabili tudi za to. Kar zadeva Hrvaško, je dnevna praksa, da se slišijo najbolj odgovorni, dr. Krek z svojim kolegom Capek, tako. Dnevno komunicira in na podlagi tega tudi dnevno predsednika vlade in ključne ministre obveščamo o pričakovanih dogodkih v naslednjih urah in dnevih. In takoj, ko bo ocenjeno, da so stvari šle predaleč, bo o tem razpravljala in odločila tudi vlada. Še enkrat ponovim, pričakujemo, da bo zdaj, ko so volitve mimo, vendarle hrvaška vlada uveljavila nekatere ukrepe, ki bi vendarle vsaj nekoliko zamejila in upočasnila širjenje. Slišali ste, da je število tam okuženih je dvakrat večje kot pri nas, govorimo o kumulativni incidenci na 100 tisoč prebivalcev. To so resna opozorila. Mi moramo pravzaprav preprečiti širitev virusa iz jugovzhoda Evrope proti zahodu. In temu primerno bomo tudi ravnali. Zato poskušamo na lep način zmanjšati možnosti vnosa iz teh držav. Ne govorim o tem, da je treba na vrat na nos danes zapustiti Hrvaško. Ljudje naj dobro premislijo prvič, ali morajo tja, in drugič, ko gredo nazaj, tudi, da se izognejo dolgim čakalnim vrstam. Ampak kdorkoli pride nazaj, bi moral razumeti, da mora preventivno ukrepati, da ne smejo na obiske in če jim ostane še kaj dopusta, da potem ne potujejo po celi državi. Ker če se bo to migriranje po državi podvojilo ali pa povečalo, bo morala vlada razmišljati tudi o drugih ukrepih, da bi zamejila to migracijo, ki jo zdaj seveda dnevno, predvsem pa počitniško, lahko nemoteno uživamo. Še zdravstvena strokovnjaka. Vprašanje o laboratorijih, če se prav spomnim, ne, tisto težko odgovorim glede kapacitet. Lahko samo povem strani epidemiološke stroke, da so kapacitete za testiranje tisto najbolj močno orodje, ki ga imamo, da vemo, kakšna je situacija na terenu. Ne. Tako da vse, kar je glede krepitev teh kapacitet, ne, in možnosti za testiranje, je najbolj pomemben dejavnik. Če ne vemo, kaj se dogaja znotraj države, ne moremo ukrepati. Da tisto je prioriteta skupaj glede epidemiološkega ukrepanja, so laboratorijske kapacitete najvišja prioriteta, torej sistem spremljanja, da vemo, kaj se dogaja. Potem je bilo pa še vprašanje glede... To pa tudi ni, moram priznati, vprašanje, na katere znam odgovoriti kot epidemiolog. Mislim, da so pristojnosti potem samih domov verjetno večje, da lahko spremijo še bolj, ukrepe na različnih področjih glede preprečevanja vnosa. Ampak, kot je rekel gospod Kacin, tle ukrepi morajo vedno biti trotirni in sorazmerni. Na eni strani je omiliti tveganje za oskrbovance. Ne? To pomeni,
zmanjšati tveganje. Dajmo razumeti, da v trenutni fazi še vedno plesa z virusom, kjer smo, tveganje ne bo nikoli nula za nobenega od nas še veliko, veliko časa. Ne moramo narediti čim več, da je to tveganje čim manjšo, ne bo pa nikoli nula. Po drugi strani pa v DSO-jih moramo vedno vzeti upoštev tudi seveda psihosocialen aspekt teh oseb. Tako da tle je eno ravnovesje med zaščiti jih pred korona in omogočiti eno kvalitetno življenje tem osebam. In vsi ukrepi, ki jih sprejemamo v DSO-ju in jih bomo sprejemali še naprej, morajo vedno biti sorazmerni na takšen način, da jih ščitimo pred virusom, ampak da omogočimo tudi življenje, ki je kvalitetno, ker domovi za starejše občane, tem osebam so njihovi domovi, so njihove hiše, morajo vseeno živeti življenje, ki je kvalitetno. Tako da dodatno vprašanje je bilo pa še eventualno širšo testiranje in preventivno, to se pa seveda odloča na podlagi epidemiološke slike, na podlagi dogajanja v domu starejših, ob pojavu pa primera, pa seveda testiranje zelo široko tudi sedaj. Ne bi lahko še kolega kaj dopolni glede samega ukrepanja znotraj DSO-ja. Glede samih kapacitet, verjetno najpomembnejše kapacitete po testiranju, kajti tudi kapacitete epidemiologov pri iskanju kontaktov in pa tudi kapacitete zdravstvenega sistema pri obravnavi obolelih oziroma tisti, ki morajo v karanteno. Zdaj na prvo vprašanje imam en tak približno odgovor. Kolega Petrovec mi je pred parmi dnevi povedal, da trenutna kapaciteta testiranja v Sloveniji je približno 1500 testov na dan. In v perspektivi pravzaprav je, da bi se mogoče ta številka do jeseni nekje povečala z dodatnih 1000. Potem, če gremo na samo preventivno testiranje domov za ostarelih, tam je približno 20 tisoč stanovalcev in še nekaj tisočov osebe. Lahko začunete, na koliko dni potem bi mogli delati teste na te ljudi, če non-stop vso kapaciteto testiranja porabimo samo za te skupine. To pravzaprav v končni fazi, če bi vsak testiran enkrat na 14 dni, to nam nič ne pomeni. Ne? Pravzaprav testiramo takrat, ko tarčno testiramo, ko se nekaj dogaja, ko ugotavljamo in potem, če imamo pozitivne primere, seveda še v celo skupino, cel klaster, ki je okoli njih. To je smiselno. Potem pa ne smemo imeti nekega lažnega mišljenja, da pravzaprav kapacitete se dajo povečati kar takole čez noč. Mi lahko dobimo, alociramo nek denar, denar je pravzaprav še najmanjši problem v tem trenutku. Lahko celo kupimo neke aparature. Potem sem že ostavil pri reagenti, ker imamo v Sloveniji omejen dotok reagentov in potem pač dobijemo z nekim tempom, ki ni neomejeno visok, potem se laboratoriji med sabo to nekako porazdelijo. Ne? In pa kar je glavni in najpomembnejši faktor pri tem je pa, so pa kadri, število osebe, ki dela. Tako v laboratoriju za mikrobiologijo, kot na epidemiološki službi, kot v bolnišnicah, kot v domovih in tako dalje. Teh ljudi pa ni. In tudi, če bi imeli neomejeno sredstvo, da bi kar zaposlili, jih moramo prvo izobraziti. In cel ta postopek traja leta dolgo. In glede na to, da so prvi koraki že storjeni, da bi se ta situacija izboljšala, to ne moramo pričakovati, da se bo zgodilo čez nekaj mesecev, čez eno leto, čez dve ali tako naprej. Realno pričakovati, da bo situacija, da bomo v neki fazi pripravljenosti na mogoče novo epidemijo ali še kar odmevajočo to zdajšnjo epidemijo, je tam nekje okoli 3 do 5 let. In lahko danes naredimo, kar hočemo, ampak ljudi enostavno ni šolanih mikrobiologov, da bi jih lahko dali za nove mašine, ki jih lahko nakupimo. Ni šolanih medicinskih sester, bi jih kar razporedili in postavili v nove negovalne bolnice. Stavbo bi morda še kje dobili, ampak potem osebje ni zanotra. Ne? To se moramo zavedati in delati moramo s tem, kar imamo. Iz tega, kar imamo, moramo na nek pameten način potegniti čim več ven, da nekako zavarujemo čim več življenj. In kako zavarujemo čim več življenj, kako preprečimo čim več smrti pri ranljivi populaciji, tako da imamo v ranljivi populaciji čim manj okužb. Ker specifičnega zdravila ni, umetna ventilacija pravzaprav potencialno lahko reši, premosti kritično obdobje samo pri tistih, ki imajo nek dober potencial ozdravitve, ki so biološko še močni in pravzaprav nimajo neke okvare imunske oziroma nekih dodatnih bolezni, ki bi to preprečevale. A ne? In pravzaprav v grobem, v širokem pogledu, se pravi, manj kot je okuž priranljivih, več življenj na ta način rešimo. To je edina stvar. In tukaj še en apel, predvsem mlajši populaciji, tudi sam se v njih prištevam sebe, nekako ne računam med tiste, ki bi hudo zboleli. Ampak dajmo skrbeti, da ne bomo med ranljive zanesli to okužbo, epidemijo, kar kot drugega taga, ker s tem, ko se mogoče sam obnašam neodgovorno, bom nekomu lahko vzel življenje po nepremišljenosti. Ne? Vsak nima to v mislih. Če dovolite, še en del pojasnila v zvezi z vašim vprašanjem.
Mi se moramo naučiti upravljati z mehanizmom testiranja. Tukaj so tudi potrebne izboljšave. Ne smemo si dovoliti, da imamo čakalne vrste. Ne smemo si dovoliti, da ljudje čakajo predolgo. Tudi z elektronskim naročanjem se da marsikaj urediti. Skratka, mi želimo upravljati tako s človeškimi viri, kot vsemi temi potencijali, ki jih imamo za testiranje, zato da bi to bil eden od elementov, ki bi prispeval k temu, da se čim prej odkrije pozitivnega, da se ga potem anketira, da ugotovimo, kdo so še potencialno ogroženi. Vse to govori o tem, da želimo povečati kapacitete za testiranje. To se da poveča tudi, če uporabim ta termin, z večjo produktivnostjo, z bolj učinkovitim menedžiranjem. To so nekateri ukrepi, ki ob te številke so pravilne, o teh razredih govorimo. Verjetno bomo potrebovali tudi nov laboratorij, kajti če nam okužijo enega, potrebujemo nadomestnega. To so stvari, o katerih moramo razmišljati na dolgi rok in kot ste veliko krat slišali iz mojih ust, ko se pripravljamo, razmišljamo o veliko bolj črnih scenarijih, kot pa jih potem komuniciramo z vami, ker želimo biti pripravljeni na veliko težje razmere. Vse, kar je težje od tistega, kar se dogaja, je veliko olajšanje, ker potem imamo rešitve lahko hitreje, zaženemo, se odzovemo in zadeve obvladamo. Je še kako vprašanje? Tamle dama od zadej, pol pa vi. Ja. Špela Bezjak, Pop TV. Zanima me, glede na to, da se največ pogovarjamo o nočnih lokalih, pa potem dogajanju v gostilnah, klubih, tako naprej. Kakšen problem pa v tem trenutku predstavljajo zasebne zabave? Še vedno je sezona porok, piknikov, druženj, pa mogoče še potem za gospoda Fafangla, koliko takšnih dovoljenj za zbiranje za več kot 50 ljudi je bilo izdanih oziroma kakšen je trend trenutno? So take zabave, prireditve, poroke, nevarnost? Glede teh zabav, takih dogodkov je absolutno preveč. Dr. Fafangel je omenil primer 70 okuženih, potencialno okuženih. Fantovščina je bila. To zgleda nekaj čisto spodobnega. Ampak če je 70 fantov iz iste generacije okuženih, je to eno tako žarišče, ki ga zelo, zelo težko obvladamo. Skratka, če imamo piknike, potem ne bo to družinski piknik. Ne vabite ljudi iz različnih kulturnih ali pa nacionalnih okolij. Ne delajte takih stvari, ki vas lahko potencialno pahnejo čez rob. In zato resnično se veliko razmišlja tudi o tem, da bi zamejili število ljudi, ki lahko nekam pridajo na 10. Ker če rečeš 10 je zamejeno, to Slovenke in Slovenci razumejo. 11 ni več dobro, ne? Če pa rečeš 50, je pa noja, 50 pa še 50 zraven. Torej, te velike žurke, te velika preznovanja, to je enostavno v tem trenutku nerazsodno, je prenevarno, je škodljivo, ogroža tistega, ki tam sodeluje, predvsem pa celotno družbo. O tem razmišljamo in če se bo to število okuženih drastično povečevalo, bomo morali kmalu, morda še ta teden zamejiti na 10 oseb. Vlada bo ukrepala, takoj, ko bo ocenila, da smo na robu. In tako kot je dr. Fafangel povedal, rumenimo. No? In to rumenenje, ne moramo se to lažiti, da je Hrvaška dvakrat bolj rumena od nas, ampak mi moramo zadeve zamejiti. Nimamo druge možnosti. Se pravi, poroka, ta mesec, tisti, ki jo organizirajo, načrtujejo, svetujete, da absolutno odpovejo. Naj zmanjšajo število povabljenih, avgusta ne pa porok ne načrtujejo več. Da Vrtovec STA. Veliko ste povedali o ukrepih, ampak vendarle v tem trenutku, ali menite, da bi bilo treba zaostriti ukrepe že v tem trenutku za preprečevanje širjenja bolezni v Sloveniji? V kakšnem primeru bi vi predlagali oziroma NIJZ vladi, da razglasi epidemijo ponovno in mogoče glede zdaj združevanja nočnih klubov? V zadnjih dneh je veliko opozoril tudi že v medijih glede maturantskih izletov vodenja v tujino. Kakšno vaše stališče, vaša priporočila? Tri vprašanja. Prvo vprašanje je glede
še enkrat. Okay. Vprašanje glede ukrepov je pa tašno. Bolj kot za zaostrovanje, pomembno je, da se ukrepi upoštevajo tisti, ki so. Z epidemiološkega vidika vsi ukrepi, bolj kot zaostriti, pomembno je, da se implementirajo. Torej, pomembno je, da maska, pomembno je, da fizična distanca, pomembno je, da higiena, da to ljudje upoštevajo. Največji doprinos vseh teh ukrepov ne bo nikoli tisti, ki država naredi na populacijo, ampak tisti, ki lahko skupnost naredi za omejiti ta virus. To je epidemiološko dejstvo. Ne? Zdaj pa, glede postrovanja ukrepov, pa je pomembno, da tisti ukrepi, ki pa so in so na nivoju države, se upoštevajo. To pomeni okoli zbiran, to pomeni glede nadzor na mejah in to pomeni glede upoštevanja pač karantena. To so pa tisti ukrepi, ki jih ni potrebno dodajati ali zaostrovati, ampak je pomembno, da se upoštevajo. Ampak še enkrat poudarjam tisti doprinos, ki lahko naredi vsak od nas pri tem, kar je najbolj pomemben ukrep, da vsak deluje tako, da se ne bo okužil. Če bomo vsi tako delovali, bomo uspeli držati te zadeve na takšnem nivoju in da se upoštevajo ukrepi, ki so že implementirani. Razglasitev epidemije je bilo drugo vprašanje. Razglasitev epidemije z epidemiološkega vidika kot stroka, mislim, mi virus imamo. Z njim se imamo izbruh, imamo epidemijo, zadevo skušamo obvladovati. Dokler jo uspemo obvladovati s kapacitetami, ki jih normalen sistem omogoča, to pomeni z zdravstvo, da obvladuje z kapacitetami, ki jih ima epidemiološka stroka, ki je v tej porumenenosti zdaj malček na limitu že, zato iščemo še ene dodatne pomoči, tako kadrovske, kakor tehnološke, kakor sem rekel. Dokler se zadeva obvladuje na takšen način, je tako. Če bi videli, da ta trend ne ostane na tej ravni in da številke, da krivulja sunkovito raste, potem nedvomno bomo preučili možnost, da rabimo dodatno pomoč in da je potrebno spet razglasiti epidemijo. To bo se ocenjevalo v naslednjih dneh in tednih, odvisno kako bo razvoj teh primerov v nadaljem. Nočni klub, ne, maturantski izleti. Maturantski izleti. Maturantski izleti so pa tako, velika združevanja ljudi so problem. So problem tako, da izlet, v katerem se lahko upoštevajo ukrepi, ki onemogočajo in omejijo širjenje virusa, so možni. Medtem druge vrste izletov so pa tveganje. To tveganje mora oseba razumeti, predno se odloči, da svojega otroka pošlje na tako pot. Seveda mora tudi oceniti, kam gre, če je to izven države mogoče, kjer ne veljajo isti ukrepi, kot veljajo pri nas, ampak pričakujem, jaz kot starš bi svojo hčerkico, zdaj ni še za maturantski, ampak bi pogledal, da bo šla v isto okolje, ki je vsaj enako varno, kakor je Slovenija. Predno se odločim svojega otroka poslati na takšno pot. Tako da vsak starš ima tisto odgovornost, da se odloči, ali je to tveganje sprejemljivo. In v primerih, ko je to 300 oseb, ki se bojo nekontrolirano združevali iz različnih koncev sveta, na enem recimo to tveganje je pogojno visoko, da imamo tako reči. Poročate mogoče takim, ker ta vodenja so, ne, zdaj so ravno v poteku, po več 100 ljudi, tudi na enotah smo lahko prebrali v medijih. Priporočate tem otrokom, najstnikom, ki bo prišli nazaj, mogoče neko samoizolacijo ali kakšne ukrepe, testiranje, ne vem. Ja, čisto odvisno, kje bojo prišli nazaj. Ne, testiranje a priori ne, ker tisto, kot je bilo rečeno tudi za DSO-je, če jeste testiram, zdaj čez 2 ure si lahko pozitiven spet in s tem nismo doprinesli razen še en večji stres na sistem. Ampak odvisno, kje bo to potovanje, iz kje se bojo vrnili, to je najbolj pomembno. Ne. Vsak od nas bi mogel ravnati, kakor da je potencialno okužen, toliko bolj, kakor ko se vrne iz enih take okoliščine, ker je bilo tveganje više. Se izogne vsem stikom z ranljivimi skupinami, ne gre na obiske, tudi če to niso DSO-ji, tudi če so to stari starši, ki jih imamo doma. Posebno si pozor na njih, si izjemno pozoren na tvoje znake. Ne, o prvih simptomih pa greš na testiranje. To je tisto, kar lahko svetujem. Torej, posebno pozornost še 14 dni, potem ko se vrnemo iz takega potovanja, ki je predstavljajo više tveganje, kot ga imamo v Sloveniji. Če sem po TV, tudi vprašanje za vas. Mene zanima, glede na podatke COVID sledilnika, je 5 novih okužb v Cerknici, 4 v Mariboru, po 2 pa potem Postojna, Slovenska Bistrica, Ilirska Bistrica, še karkoli znanega o tem, odkje je izvor okužb. To govorimo zdaj o teh zadnjih primerih.
To je primeri v zadnjih 24 urah, teh 23, ki sem pokazal prej. Mi prikazujemo podatke tukaj glede zdravstvenih regij, zato so mogoče agregirane drugače, kot jih lahko vidite na sledilniku. Zdaj, kakor je na sledilniku, ne morem komentirati, ker to niso pač podatki, ki jih objavlja NIJZ, tako da ne morem zdaj pokomentirati, ampak razpredel, mislim, da sem vam povedal, kaj je trenutno znano okoli teh primerov. Tako da že v prezentaciji, zdaj dodatnih podatkov teh primerov nimam. A lahko mogoče kaj več poveste v tem primeru dom na Krasu? To, kar sem povedal tekom, je še epidemiološko v teku, seveda poizvedovanje, da gre vseeno za neko skupnost, ki je po podatki, ki sem dobil pred to tiskolko 11 ljudi, to pomeni, da bo ponavadi takšno ožje okolje, lažje obvladljivo, seveda ne tudi iz vidika epidemiološke slike in ukrepov, ki jih bomo izvedli. Zdaj se pa trenutno pa je v dogajanju seveda vsi ukrepi za omejitev in testiranje, seveda verjetno še visoko tveganih kontaktu, če gre za tako okolično, ker so visoko rizični naseljeni. Mogoče še za dr. Rozmana, glede domov za starejše. Najbrž se bodo nadaljevali pozivi, da bi vsakega oskrbovanca, ki je pozitiven, odpeljali v bolnišnico. Mogoče, če lahko z vidika kapacitet bolnišnic razložite, kaj bi to pomenilo? Seveda, tukaj bi se mogli domov zostajile pač spade v drugo ministrstvo, tudi vodstvo direktor, domovi nekoliko drugačne, tukaj bi se mogli pozapravo tudi poskusiti, da bi se poenotili. Jaz sem povedal za svojo regijo, kjer sem koordinator Spodnja Gorenjska, smo se lepo že dobili v petek na sestanku, smo ponovili vse te ukrepe, kako bomo pravzaprav zdrževali visok nivo budnosti, ne bomo pa domov zapirali zaenkrat, a ne? Oziroma ponovili vse tiste tečaje, ki smo jih prej imeli za uporabo ovo in vsega ostalega, ponovili med zaposlenimi, kaj je pomembno, kaj ni pomembno, ker bistvo tega je, da pač z virusom moramo živeti, moramo skrbno paziti, to je ta cela teorija, ki je zdaj, skrbno paziti, da virus v dom ne pride, če pa pride, pa hitro odkriti in lokalno tisto okužbo pogasiti v tistem domu, kjer se to zgodi. Se pravi s pomočjo od zunaj in pa z ostrimi ukrepi, ki predvidoma v 3-4 tednih pripelje do tega, da je dom pravzaprav ozdravljen. Manj, ko imamo noter bolanih, manj je tudi umrlih. To je pravzaprav cela ideja vsega tega, kar je zadej. Zdaj, ko pa gremo gledati neko drugo zgodbo, ne, potem imamo pa tudi recimo nekatere, ki nočejo povzeti odgovornost za vodenje svojega doma, oni bi pravzaprav bolane odvažali v, ne vem, kamorkoli bolnišnico ali kam drugem, v neko negovalno stanovo, to ni pravilen pristop, ker namreč del teh prenosov okužb, vsaj 50% se zgodi, ko so osebe še asimptomatske in pravzaprav tudi, če v tistem momentu odpeljamo testirano pozitivne, je nekaj ljudi še vedno v inkubacijski dobi, ki bodo čez nekaj dni zboleli in ta zgodba se bo nadaljevala in pravzaprav te okužbe ne bodo nikoli pogasili v domu, dokaj ne bojo vsi zboleli na koncu, ne eden po eden, tekom daljšega časovnega obdobja sicer. Imeli smo tudi že v prvi epidemiji dva taka primera, ne, se pravi v dveh domovih, v enem so izselili del zdravih ljudi, pa se čez nekaj dni tam okužba pojavila, ker je bil nekdo inkubacijski dobi, ne pa nesel sabo. Na drugi strani so pomaknili bolane ljudi v sosedno stavbo, v drugo stavbo, ampak s tem še vedno niso preprečili okužbe v tej prvi stavbi. Ne. Se pravi, izseljevanje ni rešitev. Ne. In tudi na ta način ne bomo imeli dobrega izida, če bomo se delali, da pravzaprav moj dom ni moj problem, ampak problem neke institucije, kar bomo jaz bolnike predstavljal. Potem so pa tukaj tudi številke bolnišnice, nimamo neomejeno kapacitet, trenutno nismo zaprte, delamo s polnim programom tudi za drugo patologijo, za redne bolezni, za elektivne bolnike in tako naprej. In če bi prišlo do takega lockdowna, ko smo ga imeli v marcu v aprilu, bi pravzaprav recimo konkretno povedal za našo bolnico lahko pripravili maksimalno nekje okoli 70 postelj. Področje DSO, ki ga pokrivamo, imamo pa 1500 stanovalcev. Zdaj pa, če mi lahko razložite, kako predstaviti teh 1500 ljudi v 70 postelj, bom pa tudi vesel. Ne? To je ta realnost, s katero smo soočeni, kako se bomo te epidemije lotevali. Če so morda nova dognanja v tem virusu že pokazala, kaj bolj zanesljivega, kako se obnaša v toplejšem vremenu? To ni treba biti posebno strokovnjak, pa lepo vidimo. Pa pogledamo Ameriko, ta sončni pas, kot oni imenujejo te južne države, tam je zdaj poletje, pa vidite, da je rekordno število okužb, tako da. To pove vse. Vprašanje za dr. Fafanija.
Rekli ste, da se bodo pač v vsakem primeru zdaj so obolevali predvsem mlajši, z izjemo teh oskrbovancev domov za starejše. A se že pozna, recimo, da bi te mlajši prenašali okužbo na starejše, svoje starše, na primer, in da bi se zdaj začela okužba bolj širiti med starejšo populacijo? Ja, iz podatkov to še ni razvidno. Ampak je pa to tveganje, to je čisto jasno. Ko se bo virus razširil dovolj in bo dovolj krožil med mlajšo populacijo, bojo potem te stiki starejšo populacijo pač neizbežni. Ne? To je neke vrste spillover oziroma pač bo zavzel spet eno demografijo, ki bo bolj tveganja za hujši potek in to je tisto, ki želimo preprečiti. Želimo preprečiti sicer in varovati zdravje tudi mlajši, ker redko, ampak tudi mlajši imajo lahko slabši potek, tako da oni vsi so prioriteta, ampak seveda bolj ranljive skupine so. Trenutno ni še ta, razen v okolju DSO-ju, ni še razvidno ta prenos recimo iz mlajše na starejšo generacijo, tudi po demografiji samih obolelih, ampak je pričakovano. Zato želimo zdaj obrniti to krivuljo navzdol, zdaj, dokar ni prepozno. Vprašanje še za dr. Rozmana. Dr. Rozman, na podlagi česa se odloča, v katero bolnišnico se potem prestavijo varovanci z DSO-ja, ker recimo na primeru Vipave je bila želja tako DSO-ja kot tudi infekcijske klinike, da gredo v Šempeter, prestavili so jih pa na infekcijsko kliniko. Ja, to je po nekem racionalnem načrtu. Ne? Načrt je bil, dokler imamo nizko število obolelih, ki potrebuje bolnišnice, odprta infekcijska klinika. V naslednjem koraku, ko so tem kapacitete začnejo polniti, se odpira Maribor, v tretjem koraku potem Golnik. In pa če pojedo večjega izbruha lokalno, se potem temu priključi področna lokalna bolnišnica, da se razmere čim bolj lokalno obvladujejo. Prav zaradi tega so se bolniki pošiljali na infekcijsko kliniko v Ljubljani z vidika racionalnosti. Tam je že COVID oddelek, tam že osebe dela po polni zaščitni opremi. In če se več bolnikov zbere na istem oddelku, je to racionalno, kot če imamo več točk pomalo bolnikov in potem se pač ta oprema troši in tudi samo organizacija na večjih lokacijah. Ne. Moramo se zavedati, ko neka bolnišnica odpre COVID oddelek, mora en drug oddelek zapreti. Še eno vprašanje za gospoda Rozmana. Z dopusta na Hrvaškem se vrača tudi zaposleni iz bolnišnic, tudi vaše. Kaj mi svetujete, kaj od njih pričakujete, pa še potem za gospoda Tkacina, ali se razmišlja o možnosti karantene za države z rumenega seznama, kot je Hrvaška, ko gre za zdravstvene delavce? Glede povratka z dopustov nas, meni osebno, tudi zelo skrbi. Niso samo ljudje na Hrvaškem. Ta trenutek vemo, da imamo tudi zaposlenega v Črni gori, pa verjetno tudi v Bosni. Ki bo na nek način prišli nazaj. Upam, da pravzaprav za karanteno, da se bo to dal, kar pa seveda ni fair potem do ostalih zaposlenih. Namreč, če človek vzame 14 dni dopusta, potem se pa vrne, pa dobi še 14 dni karantene, zaradi tega nekdo drug ne more dopustiti. Ne? In že zdaj v letnem času, ko si kot vsi ostali tudi zdravstveni delavci želijo dopustov, pravzaprav je to ni nekaj, kar bi podpiral in kar bi pravzaprav spodbujalo še te dodatne karantene. Vemo, da imajo pa zaposleni svoje pravice, da lahko samo apeliramo, ne povejo, ne raportirajo se, kje so bili, ne se pazijo in omogočimo tudi kakšen dodaten test, če je potrebno, samo da okužba ne je prišla v bolnice, se širila po bolnici, ker potem je pa škoda veliko večja. Apeliral pa bi, da pravzaprav tisti, ko grejo na dopust in grejo izven meja Slovenije, pa tudi po Sloveniji, ne dopust preživijo na način, da ne bojo tvegali okužbe. Tudi na Hrvaškem se konc koncev da dopust preživeti relativno varno, poznam par sodelavcev, ki imajo tam neke apartmaje in pravzaprav hodijo na plažo, apartmaje ne hodijo na te zabave in verjetno niso nič bolj ogrožni kot pri nas. Je pa pač druga skupina, ki ne more mimo nobene zabave, ki se jim postavi na pot, ne? In to je pa druga zgodba potem. Ne? Zaupanje, kot bi rekel minister za zdravje, Kacin se je marsičesa naučil. Glejte, včeraj je bila zelo vsebinska razprava na tem posvetovanju vlade in seveda vedno smo soočeni z različnimi pristopi. Eno je prepovedovanje zaposlenim, da odhajajo v rdeče države, prepoved izhoda. In na drugi strani je poziv, da se ljudje prostovoljno javijo za delo v COVID oddelkih. To sta dva popolnoma različna ekstrema, te škarje so široko razprte.
Ampak iz teh razlogov sem tudi uvodoma že povedal, da je po mojem mnenju treba vsako bolnišnico razglasiti za ogroženo območje, ker to poslovodnim organom daje neka dodatna pooblastila, tam zaposlenim pa tudi omogoča, da bolj realno ocenjujejo svojo vlogo in razvoj dogodkov v prihodnje. Kdaj je karantena, zakaj karantena? Zagotovo karantena, ko ugotovimo, da je nekdo bil v rdeči, v nevarni državi. Iz teh razlogov zdaj vidite, da izdajamo veliko več karantenskih odločb že na sami meji. To pomeni, da lahko nadzor nad izvajanjem karantene lahko začnemo izvajati bistveno prej. Pomembno pa je, da se ta nadzor naredi čim prej in da se ne naredi samo enkrat v imenu te karantene, ker potem so pač ljudje prilagodljivi, izračunajo, ne bo več in se opustijo, da tako rečem, in težave so takoj tukaj. Stvari so zelo kompleksne, zato moramo vedno tehtati med tem, kaj je zdrava logika in drugo, kaj so pravice ljudi. Nekateri pač znajo našteti na pamet vse svoje pravice, pa nobene dolžnosti. Zato apeliramo za to, da bi se vendarle ozavestili in bom izkoristil to vprašanje vaše kolegice okrog teh izletov zaradi žurov. Torej, potovanje na otok samo zato, da tam žuriraš, je najbolj tvegano početje tukaj v tem trenutku. To je mogoče primerjati z nekontroliranimi spolnimi odnosi pred leti, ko je bilo rečeno, da smo se morali naučiti nekih novih tehnik. Takrat, ko je izbruhnil AIDS. To je enostavno neodgovorno. In če kdaj je priložnost, da se generacije pogovarjajo med seboj, se pravi adolescenti, pubertetniki, maturanti, tako rekoč zreli ljudje, njihovi starši, potem je to zdaj trenutek za razpravo o tem, kaj to pomeni za družino, iz katere prihajajo taki potniki na te žure na otoke. Kaj se v tem oziru spremeni, če bolnišnica postane ogroženo območje? Kaj lahko stori direktor? Lahko od zaposlenih zahteva, da ne hodijo čez meje, na primer? Ja, v tem se bo odločal vsak direktor, koliko pooblastil bo dejansko imel in kaj si bo v odnosu do svojih zaposlenih, tudi ko gre za apel, dovolil je stvar vodenja. Skratka, voditelji praviloma svojim zgledom dosežejo največ in tisti voditelji, ki znajo z besedo prepričati svoje sodelavce, kaj je dobro zanj, za njegovo družino, za kolektiv, so pri tem najbolj uspešni. Ampak zdaj se bom jaz omaknil, pa vam bom povedal, da kot uradni govorec vlade ne bom govoril o delokrogu posameznih direktorjev. To je vprašanje za nekoga drugega, ne zame. Poskušal sem vam odgovoriti na način, kolikor mi ta vloga, ki jo tukaj opravljam, to dovoljuje. Ne želim pa posegati v pristojnosti drugih zelo konkretnih ministrstv. Domen Anderle, Planet TV, za gospoda Fafangla. Govorilo se je, oziroma številne informacije so prihajale, da so ljudje agresivni, ko jih sprašujete po kontaktih, da ne želijo povedati, s kom vse so se družili, predvsem zaradi recimo službene zabave, ko bi pač celo podjetje praktično moralo v karanteno. Koliko se to še dogaja? In pa glede tega včerajšnjega primera, kjer UKC toži dve osebi, vem, da posameznih primerov ne komentirate, pa morda vseeno se že ve, koliko kontaktov sta vzpostavila te dve osebi. Ja, mislim, ljudje so različni. A ne? Imamo, pri anketiranju imamo dobre izkušnje, večinoma so še vedno dobre izkušnje. Ne? Potem se pa zgodi, kakor ste opisali. Ne? V enem primeru smo mogli intervenirati celo in narediti prijavo na policiji, zato ker je prišlo do groženj in to je tisto, kar pač oteži naše delo. In mislim, da je pomembno, da ljudje razumejo, da tukaj nismo epidemiologi, da bi nobenega ne, kriminalistično zasledovali. Ne? Smo tukaj, da identificiramo te kontakte, da jim lahko svetujemo v njihov interes, ne? Da zaščitijo zdravje vseh. Tako da problem je in problem ostaja še vedno. Ostaja tudi problem ta, da
pač nekateri ljudje imajo občutek, da bojo nekoga spravili v neugodno situacijo, če bojo povedali, da so bili v stiku. Ne. In to je tisto, ki bi rad tukaj, no, bom res izkoristil to priložnost in se zahvaljujem za vprašanje. Je to, da tukaj smo, da identificiramo kontakte, da pač zaščitimo vse nas. Tle gre za karanteno, ma namen tega ni, da bi se koga nadziral, na namen je tega, da se ustavi širjenje virusa. Torej, namen je tukaj tudi, da za nas je pomembno, da tisti, ki da karanteno, ima neko ekonomsko zaledje, a ne, da se mu omogoči, nam je pomembno ne dikcija karantena, ampak da se tej osebi omogoči, da je doma. Ne. In to je tisto, kar je pomembno. In upam, da bo to ljudje bojo razumeli in da ni to, da odgovarjajo na naše klice, da razumijo, da ko jih povprašamo o kontaktih, je zato, da bi čim bolj omejili. Ker če naredimo hitro, bomo omejili in bomo omejili na te majhne klastre in bomo zadevo zaključili. Če noben ne bo več se z nami hotel pogovarjati in ne bo noben, potem ostajajo samo tisti splošni ukrepi na nivoju države, ki so pa grozoviti in posledice so tudi grozovite in si jih ne želimo. O primeru UKC Maribor pa ne bom podal dodatnih komentarjev. Ljubljana, ja, mislim, ja, Ljubljana. In še kako vprašanje v zvezi s to Ljubljano, lahko povem samo to, da je vendar le olajševalna okoliščina, da je gospa prišla v UKC z masko na obrazu, tako da je verjetnost, da bi koga okužila bistveno manjša, ampak to, da nekdo 5 ur ne pove, da ima v družini COVID pozitivnega in ima znake, ki jih je mogoče povezati s tem, to pa enostavno ni mogoče razumeti in iz teh razlogov je treba tudi ukrepati na tak način, kot se je vodstvo UKC pravilno odločilo. In moram reči, da dobivam veliko teh pozitivnih odzivov. Ljudje ne vedo, da so stvari res tako drastične, da so tudi taki primeri in mi smo po skrbnem premisleku se odločili, da to dejstvo delimo z vami. Zato sem to na tiskovni konferenci tudi povedal. Če ni več vprašanj, potem vsem vam, ki ste prišli in zdržali debelo uro, hvala za sodelovanje, hvala gostoma za vajen čas in za vsa pojasnila in se vidimo v prvi priložnosti, najverjetneje že jutri. Hvala lepa.